Nocoj v večernih novicah. RTV Slovenija ni tujka cenzuri. Odgovorna urednica informativnega programa Polona Fijavž je prepovedala objavo intervjuja Jožeta Možine z Uršo Cankar-Swarš. Zlorabe otrok so največji madež sodobne družbe. Tudi v Sloveniji postaja spolna zloraba otrok in zloraba otrok za prostitucijo vse bolj prisotna. Odvetniki so praznovali svoj dan, a opozorili na številne težave, med njimi tudi nepripravljenost vlade, da uskladi odvetniško tarifo. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v večernih novicah. Začenjamo zgodbo o cenzuri, pa ne v Severni Koreji, pač pa kar na nacionalni RTV v demokratični Sloveniji. Tisti RTV, ki jo plačujemo prisilno vsi državljani. Odgovorna urednica informativnega programa Polona Fijavž se je namreč odločila, da prepove objavo že posnetega intervjuja Jožeta Možine z Uršo Cankar-Swarš, katerega tema je bila le pravica do življenja zapisana v ustavi. A verjeli ali ne, prav na to isto ustavo se je sklicevala Fijavževa, ko je intervju prepovedala. Na to zlorabo funkcije se je odzval tudi Svet za zaščito svobode govora, ki meni, da je urednica kršila vsaj dva člena statuta RTV Slovenija. Trenutna politika je sprejela zakon o RTV, ki je po vsej verjetnosti protiustaven. A ker so si politično prilastili Mateja Accetta in večino na ustavnem sodišču, zadeva stoji v predalu. S tem zakonom so vladajoči bojda depolitizirali RTV, a resnica je prav nasprotna. RTV je povsem zadrta in politizirana in zavezana socialistični ideologiji, bolj kot kadarkoli prej. Zadnji incident je bil prepoved objave intervjuja Jožeta Možine z borko za pravico do življenja Uršo Cankar-Swarš. Odgovorna urednica informativnega programa, aktivistka in zagovornica trenutne vlade Polona Fijavž je namreč prepovedala objavo tega intervjuja. Trdi, da ne sme objavljati protiustavnih vsebin. Povsem drugače pa menijo v Svetu za zaščito svobode govora. Ker menimo, da je kršila 4. in 5. člen zakona o RTV Slovenije, ki govori, da mora biti TV Slovenija pluralna, da mora predstavljati vse svetovne nazore, in 39. člena ustave, ki govori, da je razširjenje različnih mnenj in stališč svobodno. Dejstvo je, da urednica Fijavževa zlorablja svojo funkcijo, saj ustavo interpretira malo po svoje. Kot pravi Biščak, je ustava sicer temelj, a temelj, ki ga je mogoče spreminjati. Na RTV namreč obstajajo oddaje, ki v nebo kujejo socializem in komunizem, ki sta prav tako protiustavna, pa to ni problematično. Najprej o ustavi. Urednica izhaja iz stališča, da se ustava ne more spreminjati. Če bi bilo to res, potem ne bi na TV Slovenija smel imeti razprave o volilnem sistemu, ki je natančno določen v ustavi. To je eno. Drugo, ona se sklicuje na 55. člen ustave, ki govori o svobodnem odločanju za otroke. In ona to interpretira, kot da je splav dovoljen. To ni res. To ni res. To je njena interpretacija. Mnenje o tem so deljena. Ustavni sodniki se do tega vprašanja nikoli niso opredelili. Imamo pa tudi člen v ustavi, ki pravi, da je človeško življenje nedotakljivo. In če izhajamo iz stališča, da je zarodek že človeško življenje, potem splav ne bi smel biti dovoljen. Kar pa seveda ne pomeni, da bi morala biti razprava o tej temi prepovedana, kot se je odločila Polona Fijavž. Takšno je tudi mnenje predsednika Sveta za zaščito svobode govora, kajti govoriti in razpravljati bi moralo biti dovoljeno o vseh temah. To pa vsekakor. Poglejte, če oni omogočajo, da tisti, ki so za splav, povedo svoje mnenje, bi mogli tudi tistim, ki so proti splavu, to omogočati. To je tudi poslanstvo TV Slovenije, predstavitev različnih mnenj in stališč. In šele, ko imamo različne mnenje in stališča, se lahko dobro odločimo. Levičari namreč že vse od osamosvojitve izkoriščajo člen ustave, ki govori o svobodnih rojstvih lastnih otrok. A ta člen ne pomeni popolne liberalizacije splava, ne pomeni, da mora država splav financirati. Prav nasprotno, pomeni, da država ne sme siliti ljudi, da imajo otroke.
Kar se pa tiče argumentacije, da gre za neustavno delovanje, pa je to popolnoma za lase prevrečeno. Saj v slovenski ustavi nikjer ne piše, da obstaja kakršnakoli pravica do splava. Se pravi, obstaja pravica do svobodnega odločanja o rojstvu otrok, ampak svobodno odločanje o rojstvu otrok pomeni to, da se imajo starši pravico odločiti za rojstvo otrok in da jim država tega ne sme predpisovati. Zdi se, da RTV Slovenija bolj pokriva dogodke njihovih političnih pajdašev kot pa odmevne družbene dogodke. Pa naj bodo prvi še tako nepomembni in drugi družbeno ključni. Gre za ugrabljeno televizijo, ki pa jo moramo prisilno plačevati vsi. Meni se zdi prav neverjetno, da Niko Kovač, ki organizira neko tiskovno konferenco z nekaj udeleženci pred državnim zborom, ima pozornost tako, da je prva novica v dnevniku, medtem ko pa Urša Cankar Soares organizira 5000 ljudi, pa v dnevniku o tem same laži. Cenzura je beseda, ki spada v najbolj temne kotičke nekdanjega totalitarnega sistema, a v Sloveniji, demokratični Sloveniji, je še kako živa. Kar žalosti je dejstvo, da očitno najbolj prav na mediju, katerega poslanstvo je obveščati ljudi o vseh dogodkih in razpravljati o vseh svetovnih nazorih, a tega RTV ne počne. Polona Fijavž je dokaz, da je RTV zgolj politično trobilo leve politične opcije, ki bi, če ne bi bilo plačevanje prisilno, že zdavnaj ugasnila zavedno. Nadaljujemo pa z našim lažnivim predsednikom vlade, ki niti v laganju ne zna biti konsistenten. Spomnimo, da je pred nekaj več kot letom dni javnosti povedal, da Bobnarjeve ni nikoli srečal pred majem leta 2022. Prav tako je dejal, da je on naročil čiščenje tako imenovanih janšistov in da je Bobnarjeva zavrnila njegove ukaze. Ta teden pa je povedal povsem drugače, da je ona imela seznam janšistov, da je ona iskala kontakt z njim in da se je z njo srečal že vsaj dvakrat prej. Naj bo tako ali drugače, predsednik vlade je lagal, ali je lagal pred enim letom ali pa tokrat. Ne pozabimo, da je pred letom dni dejal, da ima za svoje trditve o Bobnarjevi priče, ta teden pa, da gre za njegovo besedo proti njeni. Sedaj pa spet drugače, predsednik vlade je danes povedal še tretjo zgodbo v tednu dni, potem ko so celo levičarski mediji opazili, da njegovi izgovori ne pijejo vode. Sedaj premier trdi, pozor, da ne zna uporabljati dvojine, in ko je dejal, da pred majem ni srečal Bobnarjeve, je v bistvu mislil na Lindava. A zmota v stvari nima nikakršne zveze z uporabo dvojine, česar premier očitno ne ve. Kaj je premier mislil, pa ve samo Bog. Jasno je, da je Golob patološki lažnivec in da mu ni za verjeti ničesar, ne ko govori o tem, kaj naj bi naredil in ne ko govori o tem, kaj bo naredil. Razen seveda, če gre za njegovo osebno bogatenje. Sedaj pa k bolj žalostnim temam. Na Evropski dan boja proti trgovini z ljudmi se je društvo Ključ osredotočilo na eno izmed najbolj temnih plati te problematike, spolno zlorabo otrok. Trgovina z ljudmi, ki vključuje izkoriščanje najbolj ranljivih posameznikov, je ne le kršenje osnovnih človekovih pravic, temveč tudi grozljiv pojav, ki se v številnih oblikah razkriva po vsej Evropi in tudi po svetu. Spolna zloraba otrok, ki je pogosto skrita za vrsto drugih oblik izkoriščanja, zahteva našo takojšnjo pozornost, ukrepanje in sodelovanje, poroča Linda Mozetič. Spolna zloraba otrok za prostitucijo staja ena izmed tabu tem, ki je še vedno premalo raziskana in dokumentirana. Da bi osveščali javnost o tej pereči problematiki in se borili proti zlorabi otrok, je društvo Ključ ob Evropskem dnevu boja proti trgovini z ljudmi organiziralo po svet. To je problematika, ki smo jo pričeli raziskovati bolj resno v letu 2022. Pričeli smo z našo raziskavo z razlogom, ker nam odrasle večinoma odrasle uporabnice, delali smo sicer tudi z nekaj še mladoletnimi, razlagajo o tem, da so imele že izkušnjo prostitucije še v času, ko so bile pač najstnice. A državna statistika o tem ne obstaja, letno zabeležijo morda en primer, a je teh po raziskavah društva Ključ mnogo več. Zato smo v 2022 naredili prvo raziskavo, smo strokovne delavce po Sloveniji spraševali, kakšna so njihova opažanja in že takrat smo dobili izjemne številke. Za 120 otrok so v zadnjih 5 letih sumili, da bi lahko bili izkoriščeni v prostituciji, za mislim 49 so bili prepričani, od tega je bilo celo vsaj 7 otrok mlajših od 15 let.
Da bi podatki bili še natančnejši, so pričeli z delavnicami, na katerih so o zlorabi neposredno spraševali otroke. Rezultati pa so zelo zaskrbljujoči. No, in smo imeli lani prek 2000 mladih vključenih v aktivnosti in med temi prek 2000 smo dejansko naleteli na 75 oseb, ki so označile, da so v času še, ko so še bile mladoletne, se pravi, ko so še bili otroci, že prodajale spolne aktivnosti v zameno za nekaj. Valuta ni bila le denar, temveč je vključevala prenočišča, droge in tako dalje. Moramo pa poudariti, da v to raziskavo so bili zajeti otroci iz slovenskih srednjih šol večinoma, nekaj malega osnovnih, mladi iz fakultet, pa otroci iz mladinskih domov, torej zavodov, stanovanjskih skupin. Nismo zajeli otrok Romov, in nismo zajeli otrok brez spremstva, ki sta pa dve tudi visokorizični, zelo ranljivi skupini. Trgovanje z ljudmi predstavlja najvišjo stopnjo kršenja človekovih pravic in je večkrat označeno tudi kot novodobno suženstvo. Žrtev pa lahko postane prav vsak, neodvisno od spola, rase, starosti, prepričanj in etične pripadnosti. Zavedati se moramo, da mnogi, ki stopijo v prostitucijo, tega ne storijo po lastni izbiri, temveč zaradi okoliščin, v katerih so se znašli. Storilci žrtve običajno zvabijo v sklenitev prostovoljnih poslovnih dogovorov, v okviru katerih te privolijo v prostitucijo in izročitev dela svojega zaslužka v zameno za določeno zaščito ali pomoč. Osebe, ki so v takšnem položaju, pogosto prihajajo iz nasilnih družin, kjer so bile deležne spolne zlorabe in se zaradi tega ne počutijo kot žrtve, temveč menijo, da si zlorabo zaslužijo. Zato jih trgovci tudi lažje izkoriščajo, organom pregona pa to močno otežuje postopke odkrivanja, preiskovanja in tudi dokazovanja teh kaznivih dejanj. Ravno zato je ključnega pomena osveščanje o problematiki v šolah, prav tako pa se v društvu zavzemajo za spremembo zakonodaje po zgledu nordijskega modela, ki kriminalizira dejavnosti, ki so s prostitucijo povezane, zlasti kupovanje spolnih uslug. Vodjo Hamasa Jajo Sinvarja, odgovornega za napad palestinske teroristične organizacije Hamas na Izrael 7. oktobra lani, je ubila izraelska vojska. Tako je danes sporočil izraelski zunani minister Izrael Katz. Pokojnik je avgusta na položaju nasledil ubitega Ismailja Hanjo. Izraelski premier Benjamin Netanjahu je v odzivu dejal, da njegova smrt ne pomeni konca vojne, ter napovedal popolno iztrebljenje Hamasa iz Gaze. Izraelski premier je prebivalcem Gaze obljubil svobodo, saj jim kmalu ne bo več potrebno bivati pod terorjem te teroristične organizacije. Izraelske oblasti so sporočile, da je izraelska vojska teroristični organizaciji Hamas uspela zadati nov udarec, saj je bil med operacijami na območju Gaze 16. oktobra ubit vodja omenjene skupine Jaja Sinvar. Slednji je vodenje Hamasa prevzel avgusta, potem ko je bil prejšnji vodja Ismail Hanija ubit v Teheranu. Izrael je z likvidacijo Jahje Sinvarja, podlega morilca in terorista, poskrbel za pravico. Jahja Sinvar je terorist, glavni terorist, ki je načrtoval in izvedel napad 7. oktobra, med katerim je bilo umorjenih toliko nedolžnih Izraelcev, tudi otrok, žensk in starejših. Odstranitev Sinvara se pridružuje dolgi vrsti odstranitev, od Nasrale do Mohameda Dejfa in številnih drugih. Zasledovali in odstranili bomo svoje sovražnike. Izraelski premier Benjamin Netanjahu je povedal, da smrt vodje Hamasa za teroristično organizacijo predstavlja začetek konca, čeprav je ocenil, da vojne morda še ne bo nemudoma konec. Pripadnike Hamasa je znova pozval, naj se predajo in izpustijo talce, ki jih po napadu na Izrael, do katerega je prišlo 7. oktobra lani, zadržujejo že več kot leto dni. Njegova odstranitev je pomemben mejnik v zatonu zlobne vladavine Hamasa. Še enkrat bi rad povedal na čim bolj jasen način. Hamas ne bo več vladal Gazi. To je začetek obdobja po Hamasu. In to je priložnost za vas, prebivalce Gaze, da se končno osvobodite njegove tiranije. Hamasovim teroristom sporočam, vaši voditelji bežijo in bodo odstranjeni. Pozivam vse, ki zadržujejo naše talce. Tistim, ki bodo izpustili naše talce, bomo dovolili živeti še naprej.
Na smrt vodje Hamasa so se odzvali mnogi tuji voditelji. Ameriška podpredsednica Kamala Harris je povedala, da je bilo smrtjo Sinvarja zadoščeno pravici in da dosežek izraelske vojske predstavlja priložnost za končanje konflikta. Ta trenutek nam daje priložnost, da končno končamo vojno v Gazi, ki se mora končati tako, da bo Izrael varen, talci izpuščeni in da bo trpljenje v Gazi končano. Palestinci pa bodo lahko uresničili svojo pravico do dostojanstva, varnosti, svobode in samoodločanja. In čas je, da se dan potem začne brez Hamasa na oblasti. Tudi v mednarodni skupnosti se je ob tem zvrstilo že več pozivov k izpustitvi talcev. To priložnost je treba izkoristiti, da se zagotovi izpustitev vseh talcev in da se končno konča vojna. Analitiki ocenjujejo, da smrt vodje Hamasa predstavlja priložnost k napredku na poti k miru, vendar hkrati opozarjajo, da bi se prizadevanja terorističnega gibanja lahko še okrepila. Podobno prepričanje je izrazilo tudi iransko predstavništvo pri Združenih narodih, ki je sporočilo, da bo boj Sinvarja na Bližnjem vzhodu okrepil duh odpora. V Centru za transplantacijsko dejavnost v UKC Ljubljana so letos presadili 80 organov, od tega 34 ledvic, 18 src, 20 jeter in 8 pljuč. Rezultati so podobni lanskim. Na čakalnem seznamu za presaditev organov pa je bilo v začetku oktobra kar 211 bolnikov. Takšno statistiko so predstavili na novinarski konferenci ob Evropskem dnevu darovanja organov in tkiv ter izpostavili pomen darovanja. Slovence so pozvali, naj se v čim večjem številu upišejo v nacionalni register. Tam je bil Janez Hočevar. Pomoč drugim je plemenito dejanje, kamor sodi tudi darovanje organov in tkiv. To lahko marsikoga reši gotove smrti in izboljša kvaliteto življenja. Tega se je treba zavedati še posebej na Evropski dan darovanja organov in tkiv. Ja, za letošnje leto smo zbrali skupno sporočilo povezanost in pa zahvala. Povezanost vseh timov, kar je izjemno pomembno zaradi tega, ker brez tega enostavno ne gre. Tukaj je stalno sodelovanje med svojci darovalcev, svojci prejemnikov, prejemniki, darovalci in prejemniki, zdravniki, zdravniki iz javnih ustanov, zdravniki iz kliničnega centra in strokovnimi odgovornimi sodelavci iz Slovenije Transplanta. Bistvo darovanja je, da se zanj opredeli čim večje število ljudi še za časa življenja, samo darovanje organov pa mora biti prostovoljno. In letos lahko z velikim zadovoljstvom povemo, da je soglasje letos res rekordno visoko, kar 92% vseh svojcev, s katerimi smo tudi v skladu z zakonodajo dolžni opraviti pogovor vedno, ko pride do smrti, je podalo soglasje. Lani se je v nacionalni register opredeljenih oseb upisalo največ oseb na letni ravni doslej, in sicer 2129, skupaj pa je doslej to namero izrazilo 15.583 oseb. In kaj lahko danes ob pomoči medicinske znanosti sploh presadimo? Od organov so srce, pljuča, ledvice, jetra, trebušna slinovka, ponekod presajajo tudi črevo, sicer imamo pa kostni mozek od tkiv, a ne kožo, kosti, roženice, tetive. Je pa statistika presajenih organov pri nas spodbudna. Letošnjem letu smo pri številki 81, zdaj do konca leta imamo še nekaj časa, drugače pa številke letno gibljajo pač okrog 100. Zdaj nekoliko bolj lahko govorim za transplantacijo srca, ne, ker pač to moje ožje področje. Tukaj se nekje gibljamo običajno nekje med 20 in 30 presaditev na leto in smo, kar se tega tiče, tudi, bi rekel, v svetovnem vrhu. Pacijenti na novo srce povprečno čakajo 8 mesecev, na urgentni listi pa mesec in pol. Tudi Janko Kozel je eden od tistih, v katerih bije srce druge osebe. Večer pred presaditvijo, bila je nedelja, ob 9. zvečer, je prišel k meni osobo, moj osobni zdravnik, in je rekel: Janko, srce imamo za vas. Po nekaj trenutkih sem rekel: prosim lepo, dajte mi svoj stetoskop, nataknem stetoskop na ušesa, odpnem pižamo, ga dam na srce in poslušam moje srce še zadnjič. Potočim solzo in tako sva se z mojim srčkom, s katerim sem živel vse življenje,
Tako sem se z njim poslovil. Spet drugačna je zgodba Nine Žitek, ki je zbolela kot otrok pred 10 leti, pa je potrebovala presaditev jeter. Ničesar več ne jemljem samoumevno. Čutim pa res eno veliko hvaležnost, da živim. In hvaležnost do vseh tistih, ki so pripomogli, da lahko živim. In vsak dan je zame poseben. Podporo nudijo tudi različna društva. Takšna je tudi Zveza društev ledvičnih bolnikov Slovenije. Naša naloga ali pa naše delo je, da pravzaprav za zdravstveno skrbo vseh dializnih in transplantiranih bolnikov, tudi ledvičnih bolnikov, skrbi zdravstvo, za socialne delo oziroma za druženje, za prenos neke informacije, za izobraževanje, pa vse pa skrbimo mi z določenimi financerji. V avli UKC Ljubljana so odprli tudi kiparsko razstavo umetniške skupine BKBF in projekta Krog hvaležnosti in sodelovanja, ki vključuje živo knjižnico ter predstavitev Slovenskega društva Transplant, Društva za pljučno hipertenzijo ter Zveze društev ledvičnih bolnikov Slovenije. Voditelji držav članic Evropske unije so v Bruslju pozvali k razmisleku o novih načinih za preprečevanje nezakonitih migracij. Upravljanje migracij je bila ena od osrednjih tem zasedanja Evropskega sveta. Predsednik Evropskega sveta Charles Michel je razpravo o migracijah označil za zelo poglobljeno. Po skoraj 10 letih sodelovanja na zasedanjih Evropskega sveta je nekdani belgijski premier ocenil, da so stališča držav članic vse bližje. Med drugim so govorili o izboljšanju stanja na področju vračanja migrantov, ki nimajo pravice do bivanja v Evropski uniji, v izvorne države. Trenutno je namreč po navedbah predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen samo 20% migrantov, ki jim zavrnejo prošnjo za mednarodno zaščito, dejansko tudi vrnjenih v države izvora. Voditelji so v sklepih izrazili solidarnost s Poljsko in drugimi članicami, ki so tarča instrumentalizacije migracij strani Rusije in Belorusije. To je sicer nekoliko dvolično, saj so bile vse velike migracije v Evropo v zadnjih 10 letih instrumentalizirane strani nekoga, bodi si evropskih elit, finančnih velešpekulantov ali arabskih držav, ki pa niso bile deležne obsodbe evropskega vodstva. Sicer je pohvalno, da se trend končno obrača, obstaja pa vprašanje, koliko nas bo to stalo, saj države, ki so se znebile nezaželenih državljanov, ne bodo z veseljem sprejele nazaj tistih, ki so jih poslale na pot v Evropo. Odvetniška zbornica Slovenije je ob dnevu slovenskih odvetnikov v Mariboru znova opozorila na težave pri dogovarjanju z ministrstvom za pravosodje glede uskladitve odvetniške tarife. Na to čakajo že vse od konca leta 2022. Takrat je namreč nastopila tako imenovana svoboda. Poplav še ni bilo, zato izgovorov ni. Vlada, ki naj bi bila največja podpornica pravne države, je tako najbolj razbesnela prav vse deležnike v pravosodju, med njimi tudi predstavnike svobodnega odvetništva. Razumemo, da so nekatere odločitve oblasti težje od drugih, vendar pa dolžnost in sposobnost sprejemanja odločitev v razumnem roku pride skupaj s privilegijem in bremeni oblasti, je poudaril predsednik odvetniške zbornice. Več pa v prispevku Mateje Hrenič. Odvetništvo, ki že vrsto let sodi med najbolj znane in cenjene poklice, letos v Sloveniji obeležuje že 156. obletnico organiziranega delovanja. V Mariboru je bil organiziran Dan slovenskih odvetnikov, v okviru katerega je poleg okrogle mize potekala tudi podelitev najvišjih odvetniških priznanj. Plakete dr. Danila Majerona, s čimer vsako leto negujete bogato tradicijo slovenskega odvetništva na Slovenskem. Gre za poklic, ki ne zahteva le strokovnega znanja, temveč med drugim tudi humanost in spoštovanje dostojanstva vsakega posameznika. Odvetniki ljudem prinašate upanje, ko se znajdejo na razpotju, ste njihov glas, ko sami ne zmorejo spregovoriti. In ne gre le za zmago na sodišču, ampak utrjevanje zaupanja ljudi v pravosodni sistem. Med glavnimi temami dogodka je bila pomembnost samoregulacije odvetniškega poklica, ki omogoča neodvisno delovanje odvetnikov. To vključuje tudi postavljanje ustreznih standardov za vstop v odvetniške vrste, etični kodeks, disciplinske postopke, nenehno neodvisno strokovno izobraževanje in izpopolnjevanje
ter prepotrebno prilagajanje spremembam, tudi tistim povezanim s tehnološkim napredkom. Udeleženci so izpostavili tudi težave pri dogovarjanju z Ministrstvom za pravosodje glede uskladitve odvetniške tarife. Naslednjo čakajo že od leta 2022. Razumemo, da so nekatere odločitve oblasti težje od drugih, vendar pa dolžnost, sposobnost sprejemanja odločitev in to v razumnem roku pride skupaj s privilegijem in bremeni oblasti. Uskladitev naše točke ni pomembna le za stranke in odvetnike. Tu so namreč še drugi poklici, kateri vrednotenje dela je prav tako vezano na to točko v naši tarifi. Odvetniki ne želijo, da bi o njihovem primeru namesto izvršilne odločala sodna oblast, a hkrati opozarjajo, da časa za nadaljnje čakanje ni več in da so dejavniki, kot je inflacija, že občutno vplivali na spreminjanje vrednosti njihovega dela. Imamo neko tarifo, ki nam jo država predpisuje ali vsaj daje soglasje na njo, ki je v nekem absolutnem znesku. Zaradi četrtinskega dviga od zadnje uskladitve v letu 2019, vam je jasno, da je realna vrednost našega dela se toliko znižala. Opozarjajo, da bi imela uskladitev širši učinek. Še to je pomembno. Naša točka je osnova za delovanje tudi državnih odvetnikov. Torej tudi država, ko jo državni odvetniki zastopajo, zaračuna svoje delo po isti tarifi. Tako da v tem okviru res ne razumemo, zakaj država odlača, ker na nek način tudi sebi škoduje. Pri tem so izpostavili, da ne želijo, da bi posamezni poklici v pravosodju postali tekmeci pri vrednotenju njihovega dela ali da bi zaradi pomankanja sredstev med njimi prišlo do konfliktov. Menijo namreč, da bodo brez medsebojnega spoštovanja ti poklici sčasoma izgubili tudi spoštovanje državljanov. Sedaj pa je čas, da gremo nazaj čez meje naše države in si pogledamo druge prispevke iz tujine. Ne dogaja se namreč vse med Izraelom in Gazo. Sledijo ostali prispevki iz tujine. Severna Koreja, ki je ob meji z južno sosedo več mesecev stopnjevala nadzor in nameščala nove mine ter protitankovske ovire, je nedavno razstrelila odseke cest in železniških prog, ki so vodile proti Južni Koreji. Severnokorejske oblasti so sporočile, da je bila omenjena poteza v skladu z ustavo, ki Južno Korejo po novem opredeljuje kot sovražno državo. Ko je Severna Koreja razstrelila odseke cest, sem pomislil, da gre zgolj za predstavo. Nato sem pomislil, da morda skušajo izsiliti plačilo. Ko sem še naprej razmišljal in ko sem videl, da so razstrelili tako ceste, kot tudi železniške povezave, sem postal zaskrbljen. V skladu s sporazumom iz leta 1991 so bili odnosi med severom in jugom opredeljeni kot posebni odnosi in ne kot odnosi med državami, kar je bil del procesa, katerega cilj je bila morebitna ponovna združitev. Že v začetku leta pa je severnokorejski vodja Kim Jong-un Južno Korejo označil za glavno sovražnico Pjongjanga in sporočil, da Severne Koreje ponovna združitev več ne zanima. Zelo me skrbi to, da Južno Korejo podcenjujejo in da govorijo nesmisle v uporabi jedrskega orožja proti Južni Koreji. Severnokorejska vojska, ki je napovedala, da bo južno mejo trajno zapečatila, je sporočila, da razstrelitev cest predstavlja del postopne ločitve ozemlja. Tudi strokovnjaki ocenjujejo, da utrjevanje meja med državama kaže na to, da se Severna Koreja svojo sosedo ni pripravljena pogajati. Lahko bi rekli, da smo v zelo nevarni situaciji. Varovalo je bilo odstranjeno in prst je na sprožilcu, pripravljen na to, da ga vsak trenutek stisne. Trenutne napetosti na Korejskem polotoku so pritegnile tudi pozornost mednarodne skupnosti. Kitajska je obe državi pozvala naj napetosti skušate rešiti na političen način. Pozorno spremljamo razvoj razmer na polotoku. Naše stališče ostaja dosledno. Vedno smo menili, da sta ohranjanje miru in stabilnosti na polotoku ter spodbujanje procesa politične rešitve vprašanja polotoka v skladu s skupnimi interesi vseh strani. Upamo tudi, da si bodo vse strani skupaj konstruktivno prizadevale, da bi ta cilj dosegle.
Ceste med državama, ki so bile razstreljene, so bile sicer že dlje časa zaprte, nekateri analitiki pa ugibajo, da je dejanje Severna Koreja morda želela izkoristiti tudi za širjenje propagande na domačih tleh. Ponoči bodo padavine oslabele in ponehale, jutri bo pretežno oblačno, na severovzhodu se bo popoldne delno razjasnilo. Tudi nedelja bo lepa. Čez nekaj trenutkov po kratkih oglasih sledi vremenska napoved. Jutri bo pretežno oblačno, na severovzhodu se bo popoldne delno razjasnilo. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja, jutranje temperature bodo od 9 do 12, na Primorskem okoli 15, najvišje dnevne od 12 do 15, na Primorskem okoli 19 stopinj. V nedeljo se bo razjasnilo, zjutraj bo po nižinah, v notranjosti marsikje megla ali nizka oblačnost. Burja na Primorskem bo oslabela in popoldne ponehala. V ponedeljek bo pretežno jasno, jutro bo sveže in po nižinah megleno. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo zanimivo, lahko bi rekli norčavo temo. Gremo namreč v Pariz, v znani muzej Louvre. Tam so se odločili, da pripravijo razstavo posebnih likov, norčkov. Nora razstava bo vključevala več kot 300 umetniških del, ki vsa brez izjeme prikazujejo norčke. Razstava bo gostila dela, ki spadajo v konec srednjega veka. Med liki, ki se pojavljajo v različnih literarnih in umetniških obdobjih, je lik norca. Znameniti pariški muzej Louvre je tej figuri zato posvetil posebno razstavo, ki jo sestavlja več kot 300 umetniških del iz kar 90 evropskih in ameriških ustanov. Razstava po besedah kuratorjev obravnava vse prisotnost norcev v zahodni umetnosti in kulturi ob koncu srednjega veka ter poskuša razčleniti pomen teh likov. Zanimal nas je ta lik, ki je včasih simbolične narave, včasih pa tudi ne. Dovoli nam, da se potopimo v družbo srednjega veka in renesanse. Na to je tu še začetek 19. stoletja. To nam kaže, kako zelo se ta lik dotika tako vere, kot tudi literature, življenja na dvoru in seveda urbane družbe, ki se je v tistem času razvijala. Igra pomembno vlogo v festivalih, v karnevalih in vseh teh manifestacijah veselja. Na razstavi si lahko obiskovalci ogledajo več ilustriranih rokopisov, knjig, tapiserij, slik in kipov, med drugim tudi sliko z naslovom Ladja norcev, ki jo je ustvaril nizozemski renesančni slikar Hieronymus Bos. Norčki, ki so se pojavljali zlasti med 13. in 16. stoletjem, so običajno prepoznani po svojih neobičajnih klobukih, pisanih oblačilih ter po palici, s katero se pogovarjajo. Za njih pa so poleg tega značilni še zvončki, pritrjeni okoli nog, ki zvonijo, ko se premikajo. Oui, bien sûr, c'est pour ça que la figure du fou est... Zato je figura norčka tako zanimiva, zabavna in vznemirljiva. Norček nam seveda drži ogledalo, še posebej svojim žezlom. Drži nam ogledalo in nenehno izziva ustaljene norme in red. Tu je, da bi zavladal nered in pogosto ima več modrosti kot tisti, ki naj bi bili modri. Zato se v nas porajajo vprašanja. Je resnično nor on ali smo pravzaprav nori mi? Vedno je tu zato, da bi si postavljali ta vprašanja. Il est toujours là pour le faire, oui, poser des questions. Razstavo, ki med drugim tudi raziskuje izginutje lika norca s prihodom razsvetljenstva ter njegov ponovni vzpon ob koncu 18. stoletja in v 19. stoletju, si bodo obiskovalci v Parizu lahko ogledali vse do začetka februarja prihodnjega leta. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate našo televizijo. Čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič. Gostil bo nekdanjega ministra za gospodarstvo Zdravka Počivavška. Na to pa sledi še tema dneva, ki jo pripravlja Aleksandra Jug. Ostanite v naši dobri družbi. Lahko noč.